Spoštovani, velikonočno praznovanje nas želi postaviti v središče življenja. In tukaj razmišljamo o tem, kako smo se navadili na mnoge stvari in se navadili na njih tako, da jih niti ne želimo več spremeniti. Pa ne vem, če je prav tako. Navadili smo se, da je v Ukrajini vojna in da poteka po svoji logiki. Da vedno bolj navijamo za to, da bi zmagala moč, ne pa razumevanje in sprava. Navadili smo se, da je vojna v Siriji in drugih delih sveta. Navadili smo se, da so med nami begunci. Navadili smo se, da so v mnogih drugih deželah še veliko slabših pogojih kot pri nas. Navadili smo se, da v naših družinah raje molčimo, kot da bi se pogovarjali. Navadili smo se, da mož zapusti ženo in družino in odide in še bi lahko naštevali. Velika noč pa ni praznik, da bi se na nekaj navadili, še najmanj, da bi se navadili na nekaj slabega. Velika noč nas hoče spomniti, da je življenje močnejše od smrti. Velika noč nam hoče povedati, da ljubezen zmaguje. In prav to želim vsakemu izmed vas, da bi v teh dneh začutili moč, da se je vredno truditi za dobro, da je vredno poiskati tisto, za kar so bili nekoč vaši ideali in še vedno tlijo v vaših srcih, da jih ponovno odkrijete, postavite na častno mesto in se zanje borite. V tem duhu vam voščim milostne, blagoslovljene, vesele in mirne praznike. In naj vas Gospodov blagoslov spremlja vedno in povsod.